zdravnik je delaš. O, jako, no neč, mama te malo tudi. No neč, zdaj da sem v knjižnici. Da si nekaj knjih sposobil. No, fajn. Hej, kako sta? Vredno. Oh, jaz pa ne tako dobro. Zakaj pa? Ma tale korona je, sploh nismo šli neč na morje, jaz pa res, res želim. Ne, ne moreš odavk, ne boš reči, pa ima še veliko testov, pa sprašvan. Ja, vem, ja. Jo, jaz se strinjam, špucati na morja. Pa ste tako se tako žalostni, da? Ma, ful bi radi šli na morje, sem zaradi toj korone že pucati, nismo šli, pa še polno ocenjevanimo zdaj. Ja, no, no moram vas glih odperati na morje, ampak lahko vam vam pričaram. Kako nekaj pa? No, ni tako težko, da prijete za mano, on bomo se pokazati, kako vam bomo se vidi kemske nasanje. Najprej v merilni val natočimo 550 ml deionizirane oziroma destilirane vode in jo zlijemo v stekleno posodo. Nato v merilni val natočimo 150 ml vodnega stekla in ga zlijemo v stekleno posodo. Na koncu raztopino še dobro premešamo in jo pustimo nekaj časa počivati. V posodo nato s pinceto ustavljamo soli predhodnih kovin, tako da so kristali razporejeni po celotnem dnu posode. Po nekaj minutah bomo že opazili spremembe, pojavile se bodo nitke različnih barv, ki spominjajo na korale. Žana, ali bi nam ti tole malo bolj natančno razložila, kaj se dogaja v tej posodi? Z veseljem, če pa ne bom dovolj natančna, bosta pa Adam in Jakob popravila. Tudi ona dva obožujeta kemijske razlage. Torej, ko vstavimo kristale kovinskih soli v posodo, reagirajo z vodno raztopino vodnega stekla tako, da se malo raztopijo in nato na površini naredijo nekakšen silikatni zaščitni ovoj. Površina zaščitnega ovoja pa še vedno deluje kot polprepustna membrana, skozi katero pa še vseeno koprije do osmoze. Zaradi osmoze voda vstopa v ovoj, raztopi se del kristala, ovoj poči in korale rastejo navzgor. Kot vidite, nastajajo zanimive oblike. Postopek se ponavlja, kjer poči membrana, rastejo različne nitke oziroma strukture. Ja, morda bi še dodal, da ko voda prehaja skozi ovoj oziroma membrano, se tlak znotraj membrane nenehno povečuje, zato membrana poka in nastajajo nove membrane. Notranjost membrane vsebuje nižjo koncentracijo vode in višjo koncentracijo soli kot zunanja, zato prehaja navznoter zaradi osmoze. Kaj pa sploh je osmoza? Osmoza se imenuje proces prehajanja topil skozi polprepustne membrane. Ker membrane prepuščajo le topilo, ne pa topljenca, se koncentracija topljenca poveča. Wow, čudovit trenutek, prava paša za oči. Ja, pa smo si le pričarali morje. Kemija je zakon!